Okay. Vprašanje na začetku je bilo, da se vrnemo. Se pravi, srečnejši jamski človek. Ali, ja. Ali. In zdaj mu čist tako naresli. Na eni strani ta jamski človek, ne, po moje se on zelo dobro zaveda, koliko mizerno živi. Po moje se on to zelo zaveda. Zato, ker vidi okolico. Prvo, on ne razume svoje okolice. Čaki, a lahko sem dokončal. Okay. Je nekaj on... pozabila, kaj vse na robe si povedal. Če že pada to točko, tako svališ. Ne, lej. On si pač predstavlja okolico na nek svoj način. Ja, tako ka mi. Tako ka mi. Na nek svoj način si jo predstavlja. Verjetan je doskrat lačen. Ja. Doskrat je lačen. Verjetno ga doskrat zebe. Verjetno je doskrat moker in verjetno velikrat izgubi ljudi okrog sebe. Ne? In če umrejo, ni alfa, zlomajo seksa. Ja. Tako, se pravi, zloma. Ja. Oziroma ne. Ne vem, a veš, takrat, to je čas, ne, kad ti stari tečeš, ne vem, mogoče loviš neko žival, pa si stari zlomaš gležen in je velika verjetnost, da zaradi tega umrl. Ne? Se pravi, smrtnost je v tem času pač tako zelo veliko srečo imaš, da sploh doživiš neko starost. A ne? In po moje se človek se takrat dost dobro zaveda, kako ranljiv je. A ne? In si dostkrat verjeten želi, fakt, če bi lahko vsaj malo dlje vrgo to puščico. A ne? Pomaš pa danes človeka ja to, kama pa, ne vem, rojen v ful dobri državi, vse materialne dobrine ima na voljo. Ne? Vse potrebe in v bistvu tako ni nobenega več, ni nikoli mizeren na tak način. A ne? Ja. Pa še full entertainment tam na voljo. Ne? Vsak moment lahko se ti zamoteš. Uh-huh. In če tako gledaš, vsem težko postaviš to dvoje na tehtnico, pa zdaj tehtaš. Točno to hočem jaz povedati. Ja. Kar je mogoče danes problem, je ta, da so low-hanging fruits pobrani. Ne? Kaj to pomeni? Se pravi, da so nizko rastoča jabolka, so popadala, oziroma smo jih mi prijeli. Ne? To pomeni, ne vem, da imaš ti elektriko doma, da imaš tekočo vodo. Veš, kaj je to stari, da imaš ti tekočo vodo doma? Toplo. Mislim, to je insane. Ja. To je insane. Ne? A pa znamo zdaj pozdraviti raka, a znamo, ne vem, boljši izkoristiti obnovljive vere, to je pa malo težji jabok za pobrat. Moraš se dlje šolati, moraš več znanja si pridobiti in to je pa težko. Ne? In danes to poganja družbo, ne? Se pravi neka, ja, se pravi iti na Mars, ne? Ne vem, raziskovati vesolje, kako pač prepreč, ali pa ustaviti globalno segrevanje. To je pa jabolko kvalda, če ti zdaj tehtaš, faka, če se lota tega problema, ali če gledati eno serijo na Netflixu. Lažje gledati serijo na Netflixu. Zato ta družba seveda zdaj bo počasi, a ne, se je pač znajdla pred tem problemom, ja, da mi se moramo zdaj odločiti, a bomo solvali global warming, ali pa animal farming, a ne. To so pač zdaj neki problemi, ki jih imamo danes, ne. Ali pa ja, ne vem, pozdraviti Alzheimerjevo in tako naprej. In zdaj samo vprašanje, veš, a je dovolj motiviranih pa samozavestnih ljudi, da se bojo spopadali s temi problemi. To boš pa videl, ko boš gledal nazaj. A ne? A bo ta družba zdaj, a je to zdaj nek zaton te zahodne civilizacije, a ne? Pa smo mi v bistvu zdaj v neki dekadenci in entertainmentu in v bistvu ne delaš več na težkih problemih. Ne? Ali boš pa čez 200 let rekel, lej, te generacije, ki so tle na prelomu tisočletja živeli, oni so res ful so dobro solvali te težke probleme, da imamo mi zdaj prosperiteto. Albo pa pač nek cyberpunk svet, kjer boš rekel, oni so takrat zajebali. Ja, sem koliko od nas je hvaležnih
za stvari našim prednikom, ki so razvijali. Se pravi, zdaj snemamo z kamero, z milijon kamer, na podcast, ja. Mikrofon, luč, ja. Voda. Ja, no. Samo lahko greš nazaj, kaj misliš, da jamski človek se je postal in delo greti tudi ne, se to ni moj point. Ja. Ni to moj point. Ampak moj point je, da človek se navadi, ja. Človek se razvadi ja. In človek pozabi. In jaz mislim, da to je glavni problem naše ja. Civilizacije, zahodne. Ker ko sem šel na ta trening mm-hmm. preživetja, ne, pa smo ja. tri dni sem trpel v gozdu, ne, in pridem domov in pržgem luč in sem bil tako hvaležen, mm-hmm. tako prav pomislil sem zdaj kle napeljava noter, jaz samo pritisnem in imam luč, mm-hmm. vidim. V gozdu je čista tema, moraš ja, ja. Imeti zakurit ogen in mažuljave ja, ja. Roke, pol ure tam drgneš uno. Ne? Ja. Ali pa toplota, ali pa mi smo bili na dežju, voda, ker mi smo se učili tam, kako dobiti vodo, ker nimaš vodo. Mi smo sicer zadan reke kamperali, ker je bil osnovni tečaj, ampak tako, pada dež, vzemaš majico in potravi dve uri majico in jo ožemaš. In ti v bistvu vsako kapljico, ki jo na ta način pridobiš, toliko cenaš. Mm-hmm. Danes pa odpreš, pa si depresed, pa ni nač na Netflixu, teži mi punca. A veš, tako, to, tega mene strah, ne. Tega, ne. Mene to tega ni ne strah, uči, mene to ni strah, ker mogoče, a veš, je to neka faza, s katero more, tako, kaj Jan je ja, more society it, a veš, no, da... Ja. Da boš ti mogoče ugotovil, ali pa naši, ne vem, zanamci, ne, bojo ugotovili, da mogoče ta life ni bil toliko slab, ali pa nek tehnološki napredek, ali pa tehnološko stanje, ki smo ga imeli, in jih bo to motiviralo, da probajo potem narediti več, da rečejo, ok, zdaj pa ne bom več gledal, ali pa ne vem, kva bo takrat bil cel dan kle v VR-ju, ne, ampak bom stari se z enim drugim problemom ukvarjal. Ne. To NI, je... NI, ne, ne.